lepo pobačala in dobrodošli na najni lekciji Jive Art. In skupaj se bomo zazivali v Dunajski vrček. Poglejmo korake za plesalce. Za plesalce začnemo z desno nogo v en kontrakt, gremo naprej, stran, skupaj pa leva, nazaj, stran, skupaj. Nazaj, naprej, ša, se, ša, se. Tukaj si podava še drugo roko in imamo tako križni roka v njegovo desno. V tistem trenutku plesalec že obrne dlan in mi nakaže, da grem v obrat v desno. Z levo nogo stopim čez, čez in naprej. Verjamem, da ste uživali. In prešite z nami še naprej.